Povedal bi, da je naš disk plod timskega dela v celotni firmi. Z njim pač smo rešili problem težkega brušenja težje dostopnih mest. Prodali smo jih že preko 100.000 komadov in pomeni za naš oddelek fleksibilnih brusov tudi pomemben proizvod. Tudi efekt od tega se že pozna. Deluje na kotni brusilki, uporaba je enostavna, tako z drugimi brusilkami ali pa rezalkami, s tem, da lahko mi brusimo tu robove in profiliramo do kota 90 stopinj, potem pa tudi površinsko brusimo. Odlikuje ga visoko kakovostno keramično zrno, ki omogoča velike odzeme materiala v kratkem času in pa tudi ščiti samo površino, ki jo brusimo pred pregrevanjem.